Na kempu je bilo ful v redu, ker smo se družili, pa z vsem skup, čeprav smo se z enim že poznamo iz prejšnjega kempa, ker smo bili na mladinskih olimpijskih igrah. Pa ne vem, čeprav urnik je bil kar natrpan, drugač pa ne vem, meni se je zdel ful v redu, pa lep vreme smo imeli, da, ja, bilo je zelo dobro. Tega začetka, kar sem začel trenirati, nismo imeli nikoli organiziranih takih kempov, kar je z moje strani zelo pozitivna stvar, da lahko športniki pridejo in na enem mestu dobijo vse od fizioterapeutov, psihologov, zdravnikov do ljudi, ki se spoznajo na doping in prehrano. Tako da jaz mislim, da je to ena zelo velik napredek v slovenskem športu. Jaz mislim, da če bo se to delali dlje časa, da bojo potem tudi vidni zelo dobri rezultati. Mislim, da je ideja fenomenalna, da kaj takega, ko sem bil jaz mlad športnik, zagotovo nismo imeli, če bi imel možnost pridobivati taka znanja na enem mestu in tudi izmenjavati izkušnje z športniki iz ostalih športov, bi bila to seveda velika prednost. Tako da pozdravljam to potezo Olimpijskega komiteja Slovenije in verjamem, da bo zagotovo obrodila dobre sadove.
malo smo trenirali, fajn smo se imeli, pa dobro je bilo za jesti.